Ok, pozdravljeni na tretjem srečanju seminarja o historičnem materializmu. Bomo kar začeli. Hvala vsem, ki ste prišli točno, v bistvu ste vsi prišli točno, tako da hvala, da ste upoštevali to. Zdaj, kot zadnjič, bi vas prosil, da se podpišete na tist list, ki kroži okoli, se mi zdi, da je že začel krožati, ker pač res rabimo to iz birokratskih razlogov. Za tiste, ki vas zadnjič ni bilo, mislim, da je malo več folka danes, kakor jih je bilo v četrtek, en list bo krožil, kjer od vas zahtevamo ime, priimek, podpis, pa mail, čim več tega je prosim izpolnite, ni treba vseh okencov, ampak sam to, da pokažemo Rozi Luxemburg Stiftung, da je kdo prišel na ta seminar in da s tem jaz dokažem njegovo relevantnost, kao. Zdaj, jaz mislim, da... Aha, da Ivan... Kaj če daš kar nekaj, da vrata drži? Aha, da... Megar ti... Ja, tako, super. Če bo prehladno, pa zaprite, pol. Zdaj, jaz bi kar začel z tokratno temo, ki je nadaljevanje prejšnje in, no, mogoče preden začnem, ne, sam še enkrat opozorim ali pa razveselim večino, da je to res zadnje izredno metodološko srečanje. Kot sem povedal na prvem srečanju, jaz mislim, da moramo iti skozi to nekoliko tehnično in nezanimivo za marsikoga, nezanimivo razpravo, če nič drugega, ne samo zato, ker ima poštene politične implikacije, ampak zato, ker je intelektualno odgovorno, da preučimo različne metodološke pristope in da ugotavljamo, katero od njih je najbolj primeren za marksizem oziroma zakaj se nekateri na podlagi katerih se marksizem kritizira, tako kot na primer Giddens uporablja svojo strukturacijsko teorijo za kritiko marksizma, zakaj so ti pristopi neustrezni ali pa zakaj ima marksizem bolj ustreznega. Kot sem rekel, na prejšnjem srečanju, pa tudi na uvodnem srečanju, bomo danes govorili o dveh metodologijah, ki prevladujeta v sociologiji recimo nekje od 80-ih let naprej, o dveh metodologijah, katerih namen je iti onkraj tisto, za kar sem zadnjič rekel, da je v bistvu lažna dilema med metodološkim individualizmom na eni strani in metodološkim holizmom na drugi strani. Torej, če zelo na kratko ponovim, metodološki individualizem je pravzaprav pomeni redukcijo struktur na agence, njihovo individualno dejavnost, holizem pa pomeni obratno redukcijo, torej redukcijo agencov na strukture, kot da je agencova zavest in njegovo oziroma njeno delovanje popolnoma določeno z družbo, družbenimi strukturami, družbenimi dejstvi, kakršnokoli že hočete uporabljati terminologijo. Skratka, obstajata dva metodološka pristopa, enemu se reče krovno sociologija prakse, pod tega spada tudi Giddensova strukturacijska teorija, ki se bomo danes posvetili, drugač pa še bolj ali manj te implicitne metodologije, ki jih uporabljajo takšni sociologi, kot so Zygmunt Bauman, Ulrich Beck, Pierre Bourdieu, pa tudi, mislim, da ste morali danes brati Tomasa Lukmana pa Petra Bergerja, ona dva imata v tej svoji knjigi The Social Construction of Reality, imata tudi metodologijo, za katero bi lahko rekel, da spada pod to zelo krovno ime sociologija prakse. No, skratka, to je ena od metodologij, ki je vznikla v 80-ih v svojih protooblikah, pa še pred 80-imi, in katere namen je iti onkraj lažne dileme med individualizmom in holizmom. Druga metodologija, ki je delila s prvo ta namen, je pa socialni realizem oziroma to, čemur Margaret Archer nekoliko neprijetno reče morfogenetski pristop. Zdaj, kaj točno je morfogenetskega, glede socialnega realizma bomo pustili za kakšno drugo priložnost. Danes bomo govorili predvsem o socialnem realizmu na eni strani in Giddensovi strukturacijski teoriji na drugi. To bomo naredili tako, da bomo razdelili srečanje na dva dela in na podobna dva dela je bila razdeljena literatura, ki ste jo morali prebrati, vsaj obvezen del literature. In to je bolj natančno tako, da bomo najprej pogledali, kaj so v sociologiji trenutno prevladujoče teorije subjekta ali pa kaj je to, če mor bi lahko rekel, pravzaprav prevladujoča teorija subjekta, samo ena je, in kateri držijo tako Giddens, kot Berger, kot Lukman, kot tudi že na prejšnjem srečanju omenjen George Herbert Mead in pa praktično vsi poststrukturalisti, ki ne zapadajo izrecnemu metodološkemu holizmu. Za to teorijo subjekta, torej to teorijo, ki vlada v sociologiji še danes, je
ključna socializacija oziroma proces socializacije pa proces usvojitve jezika, ko govorimo o nastanku subjektov, človeških agencov. No in tej bomo na drugi strani zoprstavili to socialno-realistično teorijo subjekta, ki, kot sem omenil že večkrat, postavi socializacijo na svoje mesto, ampak hkrati ne spregleda, kako pomembna je socializacija in kako pomemben je proces osvojitve jezika pri vznikanju človeških subjektov. To je prvi del. Na drugem delu, oziroma v drugem delu, bomo pa govorili o dveh različnih pojmih strukture. Eden je Giddensov pojem strukture. Giddens pojmuje v svoji strukturacijski teoriji, in to je verjetno njegov najbolj znan doprinos, strukture kot skupke pravil, formalnih pravil, pa surovin, pri čemer poudarja, da ti skupki pravil in surovin nimajo realnega obstoja, torej ne obstajajo neodvisno od družbenih praks, ampak obstajajo samo v družbenih praksah in skozi njih, preden pa lahko govorimo o družbenih praksah ali pa preden imamo v analizi družbene prakse, moramo pa priznati, da so ta pravila in surovine zgolj virtualnega značaja, ne realnega. Torej obstajajo zunaj prostora in časa. To se zelo zapleteno sliši, ampak kar Giddens hoče povedati bolj ali manj je, da strukture niso nič drugega kot spominske sledi, kot se tudi sam izraža, memory traces, torej spominske sledi v glavah ljudi, so vzorci vedenja, za katere ljudje vejo, da obstajajo in se zato tako vedejo, kot se vedejo. To pomeni jasno, da struktura ne obstaja objektivno, če z objektivnostjo razumemo obstoj, ki je neodvisen od zavesti in neodvisen od človeškega delovanja. No, realisti na drugi strani in to realistično oziroma socialno-realistično pojmovanje strukture je tisto, ki ga bomo zoprstavili Giddensovemu, je pa pojmovanje struktur kot družbenih odnosov med družbenimi položaji in bom skušal pojasniti, kaj sploh pomenijo družbeni odnosi med družbenimi položaji, za katere je ključno to, da obstajajo objektivno. Torej, obstajajo in imajo vzročen vpliv na zavest in delovanje agencov, neodvisno od tega, a se jih agenci zavedajo ali ne. Torej, se zavedajo, da ti družbeni odnosi in družbeni položaji obstajajo. Rečeno zelo schematično in k temu se bom še vrnil, revni so revni neodvisno od tega, a verjamejo, da so revni ali ne. Ok, zdaj, če začnemo najprej z Giddensovim poskusom iti onkraj holizma in individualizma. Malo zadja. V kakšnem miljeju, sociološkem miljeju, sociološkem okolju Giddens razvija svojo strukturacijsko teorijo oziroma jo začne razvijati konec 70-ih. Giddens je na eni strani, in to je zelo izrazito v njegovem prvem znanem delu Nova pravila sociološke metode, ki je v bistvu omaž ali pa analogija z Dirkemovim znanim delom Pravila sociološke metode. Giddens v tem delu izraža svoje nezadovolje na eni strani sociološkimi pristopi, različnimi sociološkimi pristopi, za katere pravi, da so subjektivistični. To, kar on misli z besedo subjektivizem, mi mislimo z besedo individualizem, metodološki individualizem. Tri takšne pristope Giddens izpostavlja in vsi te trije so bili zelo popularni v sociologiji v času Giddensovega pisanja, torej nekje na koncu 70-ih. Na eni strani, oziroma prvi tak pristop je hermeneutika, drugi je fenomenologija, tretji je pa post-Wittgensteinovska sociologija. Pri hermeneutiki ima Giddens v mislih predvsem Hansa Georga Gadamerja, pri fenomenologiji Alfreda Schutza, pri post-Wittgensteinovski sociologiji pa Petra Winča. Ni nujno treba vedeti, ni treba poznati teh imen, ni treba vedeti, kaj točno je hermeneutika, kaj je fenomenologija, pa kaj je post-Wittgensteinovska sociologija. Ključno za našo razpravo je, da je Giddens zelo kritičen do teh treh pristopov, pravi, da so preveč subjektivistični, da se preveč nagibajo k metodološkemu individualizmu in pa, da pravzaprav on skuša svojo strukturacijsko teorijo, ki jo začne razvijati v tem delu in potem še toliko bolj v naslednjih delih, v 80-ih, skuša iti onkraj teh drugače zelo popularnih pristopov. To je prvi del Giddensove kritike, teh subjektivističnih socioloških paradigem. Drugi del je pa tam, da se mu zdi, in jaz mislim, da ima popolnoma prav, da Gadamer, Schutz in pa Winch preveč poudarjajo pomen interpretacije, preveč poudarjajo vlogo interpretacije v sociologiji. Namreč oni pravijo, da sociologija se primarno ukvarja z raziskovanjem pomena
družbene dejavnosti, ne z raziskovanjem vzročne razlage družbene dejavnosti. Zato so tudi vsi te, tako Gadamer, kot Schutz, kot Winch, vsaj implicitni antinaturalisti. Antinaturalizem je, vsaj v družboslovju, nazor, da se sociološko raziskovanje nasploh razlikuje temeljno od naravoslovnega raziskovanja. Sociologi se ukvarjajo z raziskovanjem pomena družbenega delovanja, medtem ko se naravoslovci ukvarjajo z raziskovanjem vzročnih dejavnikov za določene pojave in objekte, delovanje objektov. No, Giddens torej na eni strani kritizira te subjektivistične, po njegovem mnenju, subjektivistične sociološke pristope. Na drugi strani pa je tako zelo podobno nezadovoljen z tem, kar čemur pravi objektivistični z sociološkimi paradigmami, ki jim pravi objektivistične sociološke paradigme, s tem spet misli sociološke paradigme, ki se nagibajo k metodološkemu holizmu, in to so, kot smo že veliko preveč o tem povedali na prejšnjih srečanjih, Dirkemovska in Parsonsovska sociologija, pa tudi Altiserjevski strukturalistični marksizem. Vse te tri Giddens v novih pravilih zelo, zelo izdatno kritizira. Zakaj? Pravzaprav iz podobnih razlogov, kot smo jih kritizirali mi. Na eni strani zato, ker so krive sociološkega greha reifikacije, to je razumejo družbene strukture kot nekaj popolnoma ločenega od družbenega delovanja, nekaj, kar bdi nad glavami agencov in določa njihovo delovanje, njihovo zavest. Hkrati je pa kritičen do njih zato, ker po njegovem mnenju, spet upravičeno, ne znajo razložiti ali pa ne podajo socioloških orodij, s katerimi bi lahko razlagali, na primer, pojav upiranja. Če so ljudje samo družbeni produkti, če so produkti vladajočih družbenih struktur, kako potem se lahko ljudje skozi celotno človeško zgodovino stalno upirajo vladajočim družbenim strukturam in jih stalno spreminjajo. Ok, njegov sklep, in to je verjetno najbolj pomembno za našo razpravo, je, da oba ta sociološka bregova, torej tako subjektivizem na eni strani kot objektivizem na drugi, ali pa če hočete z našimi izrazi, individualizem na eni in holizem na drugi, identificirata vsaj del resnice. Pravi, da imajo individualisti čist prav, ko trdijo, da družbene strukture ne bdijo nad glavami agencov in določajo njihovo dejavnost, hkrati imajo pa holisti čist prav, ko trdijo, da družba vse ni zgolj izraz neomejene svobodne volje posameznih atomističnih agencov ljudi. No in na podlagi tega sklepa predlaga Giddens nekakšno združitev veljavnih delov obeh perspektiv in pa predlaga, da zavržemo tisto, kar je po njegovem mnenju neveljavno v obeh pristopih. In njegov nasvet, kako narediti to, je, da sprejmemo tezo dualnosti strukture. O tem ste gotovo že kaj slišali, ampak dvomim, da je bilo to vsaj delno razloženo, tako da dajmo na hitro reči par besed o dualnosti strukture. Po Giddensu dualnost strukture preprosto pomeni tole. Struktura mora biti razumljena kot kot medij in kot izkupiček dejavnosti. Struktura ni nič drugega kot sredstvo, s katerim ljudje izvajajo svoje delovanje in pa kot produkt tega njihovega delovanja. Običajno nenačrten produkt. Produkt, ki ga ni nihče od teh agencov planiral, ko je izvajal svoje delovanje. Zdaj, jasno, to pomeni, da strukture zares obstajajo, torej niso zgolj miselne abstrakcije, tako kot bi rekel metodološki individualisti, ampak Giddens poudarja, da ta resnični obstoj ni nič drugega, oziroma ga moramo razumeti samo v smislu, da so strukture prisotne v in skozi človeško dejavnost, oziroma, kot on temu pravi, družbene prakse. Torej, ne moremo, kot bi hotel Dirkem, Parsons in Altiser, govoriti o družbenih strukturah kot nekaj, kar je popolnoma zunanje agencom, kot nekaj čisto zunanjega od njih. No in ta dualnost, teza dualnosti strukture ne bi Giddensu omogočila iti onkraj tega, če mora pravi dualizem strukture. Dualizem strukture je po njegovem mnenju značilen tako za individualizem kot za holizem. Dualizem strukture v bistvu pomeni, da
Ali rečemo, da obstajajo zares strukture in na njih zvedemo človeško delovanje, ali da rečemo, da zares obstaja samo človeško delovanje in na njega zvedemo strukture, ali pa da rečemo, tako kot rečejo socialni realisti in k temu pridemo kasnej, da obstajata tako agens kot struktura in da moramo preučiti njuno vzajemno pogajanje. Giddens noče nič od tega. On pravi, da nič od tega ni res. On pravi, da v bistvu niti agens, niti struktura ne obstajata, niti ne obstajata oba skupi. Vse, kar zares obstaja, ali pa s čimer bi se morala ukvarjati sociologija, so družbene prakse. Družbene prakse, v katerih sta prisotna in skozi katere sta prisotna tako agens kot struktura. Zdaj, zakaj takšen manever? Mislim, kaj sploh to pomeni? Kako lahko Giddens zanika obstoj človeških biti, ki imajo intence in na drugi strani družbe ali pa družbenih struktur, ki zamejujejo te intence in to zavest. Kaj pomeni, da mora sociologija govoriti samo o družbenih praksah, ne pa o na eni strani ljudeh in na drugi strani družbenih strukturah? V bistvu je Giddens zelo nejasen glede tega in je zelo težko razbrati, kaj točno on misel z družbenimi praksami, kako razumeti družbene prakse kot kaj drugega, kot pa načrtno dejavnost posameznih agencov, kar bi pomenil, da je Giddens ni upošteval svojih opozoril in da je zapadl ali pa se nevarno približil metodološkemu individualizmu, če tako poudarja družbeno delovanje, individualno družbeno delovanje agencov, ampak recimo, da bomo zaenkrat za voljo argumenta sprejel, da obstaja ta tretja stvar družbene prakse, ki ni niti agens, niti struktura in v kateri so, ravno nasprotno, prisotni tako agensi kot strukture. Mogoče bo najlažje, če dam en primer, s katerim Giddens ponazarja domnevno uporabnost tega svojega bolj ali manj retoričnega manevra. Giddens pravi tole. Obstaja, vsi vemo, da je jezik, da je lingvistika sestavljena iz dveh delov. Na eni strani imamo lalang, to so pravila oziroma abstraktne strukture jezika. Na drugi strani imamo pa parol, to je jezik, ki ga govorimo ali pa ki ga pišemo. Skratka, jezik, kot ga dejansko uporabljamo, s katerim komuniciramo. In on pravi, popolnoma korektno, da lalang omogoča parol. Če ni lalang, če ni pravil, abstraktnih pravil, abstraktne strukture jezika, potem ne moramo mi imeti dejanske rabe tega jezika v govoru ali pa v pisanju. No, ampak Giddens opozarja, da kljub temu pa lalang ne more obstajati. Nima nobenega realnega obstoja, ima samo virtualni obstoj, razen če obstaja v parol. Torej, pravila, jezikovna pravila, ne morejo obstajati drugač kot v govoru in skozi govor. Brez te dejanske jezikovne rabe, brez jezika kot medija, dejansko obstoječega medija, s katerim komunicirajo, jezikovna pravila nimajo nobenega obstoja. Ne moramo reči, da zares obstajajo. No in ta analogija, naj bi Giddens domnevno omogočila, da reče, da je enako z človeškim agencom in strukturami. Oboje, tako agens kot struktura, obstajata samo v družbenih praksah in skozi njih. Ne moramo reči, da obstajata na eni strani agens in na drugi strani struktura, ki se potem medsebojno pogojujeta skozi čas. To, da Giddens uporabi za svoj primer, za ponazoritev strukturacijske teorije, lihta primer jezika ali pa primer iz lingvistike, jaz mislim, da nikakor ni naključno, ampak je v bistvu zelo indikativno. Eden ključnih očitkov Giddensu, ki so ga pač podajali njegovi kritiki, je, da kljub temu, da Giddens stalno v svojih delih opozarja, da ne smemo zapasti v to naivnost, v katero po njegovem mnenju zapadejo post Wittgensteinovski sociologi, kot je Peter Winch, ki pravijo bolj ali manj, da na eni strani družba v bistvu ni nič drugega kot jezik, in pa da na drugi strani, če hočemo raziskovati družbo, moramo sociologi v bistvu se naučiti vse, kar se da o jeziku in potem pravzaprav samo ekstrapolirati naše ugotovitve iz študija lingvistike in jih aplicirati na študij sociologije. Torej, sociologija na nek način ne rab druzga kot zelo rigorozen študij jezika. Giddens pravi, da je to nikakor ne drži in da je problematično, da je v 70-ih pa 80-ih letih tok sociologov in tok filozofov zapadlo lingvističnemu obratu, temu, čemur je
Richard Rorty rekel lingvistični obrat in je začel tako preterati pomen jezika in reducirati vse človeško ali pa vse družbeno, vse filozofsko zgolj na probleme in paradokse jezika, ampak kljub temu, da on skozi opozarja, da ne bo sam zapadl istemu problemu, isti pasti, jaz mislim, da se ravno to dogaja. Giddens stalno in ta primer, ki sem ga likar navedel, je samo eden od primerov, stalno zapada v ta nekakšen v to lingvistično preučevanje družbe ali pa v pojezikovljenje sociologije. No, ampak to nas ne bo zdaj le toliko okupiral, zaradi tega, ker imam še kar nekaj stvari zapovedati, časa pa ni toliko velik. Kar jaz mislim, da je ključno, je, da obstajata vsaj dva sklopa resnih problemov z Giddensovo strukturacijsko teorijo. Torej, rečeno nekoliko schematično, z Giddensovim poudarjanjem na eni strani, da vsakičko agenci nekaj začnejo delati, ko začnejo udejanjati svoje delovanje, morajo nujno se sklicovati na družbene strukture, razumljene kot pravila, skupke pravil in surovin, in pa na drugi strani, da družbene strukture niso nič drugega kot zgolj pravila in surovine. Pričem je pomembno tudi to, da Giddens zelo mal govori o surovinah. Zdi se, da sam pač razume surovine kot skupke materialnih objektov, ki jih lahko ljudje manipulirajo za to, da izvajajo svojo dejavnost, veliko bolj se posveti teoretiziranju pravil. No, ampak prišel bom še do tega, zakaj je takšno razumevanje strukture, torej struktura kot pravila in surovine problematično. No, zdaj prvi sklop problemov z Giddensovo strukturacijsko teorijo je, da, kot sem ravno kar omenil, Giddens pretera pomen jezika. In zaradi tega, ker pretera pomen jezika, zelo neustrezno pojmuje tako agensa kot družbene strukture. Na eni strani je agens goli produkt družbe, podobno kot pri Dirkemu in Altiserju, na drugi strani so pa strukture poleg surovin zgolj pravila, ne pa dejansko obstoječi odnosi, družbeni odnosi, ki bi imeli vzročen učinek na agense, ki so vpeti v te odnose, tudi neodvisno od tega, a se agensi zavedajo, da so vpeti v te odnose ali ne. Drugi sklop problemov je pa ta, da Giddens kljub svojemu stalnemu svarjenju, da ne smemo zapadati niti holizmu, niti individualizmu in da moramo sprejeti njegovo strukturacijsko teorijo, če nočemo končati ali kot individualisti ali kot holisti, Giddens sam stalno v vseh svojih delih, kjer piše o strukturacijski teoriji, naenkrat zapada tako holizmu kot individualizmu. Torej, na nek način je še na slabšem položaju, kot so individualisti in holisti, ker je on to, kar so oni naenkrat. In mislim, da je to, ta paradoksno zapadanje družbenemu determinizmu na eni strani pa naravnemu individualističnemu determinizmu na drugi strani, da izvira iz njegovega neustreznega pojmovanja agensov in struktur, ki izhaja iz njegovega pretiranja pomena jezika. Kje se to kaže? Kje se ta zadnji sklop težav, to stalno zapadanje tako holizmu kot individualizmu v strukturacijski teoriji kaže? Prvič, to zapadanje individualizmu, jaz mislim, da se kaže v dejstvu, da Giddens ne priznava družbenim strukturam, razumljenim kot družbenih odnosov in družbenih položajev, emergentnega statusa. To je, z drugimi besedami in manj tehnično rečeno, Giddens, kot sem že večkrat omenil, ne razume struktur kot dejansko obstoječih družbenih odnosov med družbenimi položaji, ki obstajajo še preden začnejo agenci izvajati svojo dejavnost in so predpogoj te strukture za izvajanje delovanja agencov in za oblikovanje njihove zavesti. Namesto tega on razume družbene strukture zgolj kot pravila in surovine. Drugič, holizmu pa zapada v tem, ko zatrjuje, da so privatna pravila, za razliko od družbenih pravil, nemožna. Torej, privatna pravila preprosto ne obstajajo. Kar pomeni jasno, da agenc v svojem delovanju vedno mora sešt po družbenih pravilih. Vse, kar delamo, tudi ko gremo na sprehod ali pa, ne vem, ko se gremo kopati, s tem delovanjem moramo nujno seči po takšnih ali drugačnih družbenih pravilih. Preprosto, privatna pravila preprosto ne obstajajo. No in z drugimi besedami, kaj to manj tehnično pomeni, to pomeni, da, kot smo na dolgo govorili na prejšnjem srečanju, da Giddens efektivno zanika obstoj materialnih interesov, torej interesov, ki jih ni popolnoma ustvarila družba in pa
in pa človeške narave. Torej, nekega sklopa zmožnosti in potreb, ki jih imajo vsi agensi, neodvisno od tega, v katero kulturo so bili rojeni in v kakšen socializacijski proces so vstopili. Zato jaz mislim, da Giddensov subjekt ni velik drugega kot Goffmanov nosilc družbenih mask ali pa Midov družbeni jaz, o katerih smo govorili na prejšnjem srečanju. Skratka, stabilni jaz ali pa, če hočete, individualna psihologija, ki bi nas delala vse unikatne, po Giddensu preprosto ne obstaja. Vsaj, če z individualno psihologijo ali pa stabilnim jazom mislimo neko lastnost subjekta, ki je vsaj relativno avtonomna od pritiskov družbe in pritiskov pričakovanj pomembnih drugih in podobno. Ok, kako zdaj iti onkraj Giddensove strukturacijske teorije, če se strinjamo, da je problematična ali pa da je neustrezna, da ni dovolj radikalna, ko skuša presešti lažno dilemo med individualizmom in holizmom? Jaz mislim, da je najboljš, da če hočemo odgovoriti na to vprašanje, si najprej poglejmo v prvem delu našega srečanja, si poglejmo sociološke teorije subjekta, ki sem jih že na začetku srečanja na katere sem že na začetku srečanja namignil, torej sociološke teorije subjekta, po katerih je agens oziroma subjekt popolnoma družbeno izgrajen. Poglejmo si, ob kakšne probleme trčijo in jim poskušimo zoprstaviti alternativno teorijo subjekta, ki bo recimo šla onkraj teh problemov. Zdaj, dovolite mi par citatov. Jaz bom tukaj navedel predvsem različne opaske poststrukturalistov in pa nekaterih drugih sociologov, ki so blizu poststrukturalizma, ko govorijo o subjektu, zato ker mislim, da na zelo podoben način Giddens, kljub temu, da kritizira poststrukturalizem, na zelo podoben način Giddens govori o subjektu. Za eno mejhno razliko, k kateri pa pridemo še kasneje in za katero bomo ugotovili, da je res zelo mejhna in da v bistvu nima nobenega pomena. Giddens efektivno zapada isti pasti, v katero padajo poststrukturalisti. Jane Flax, postmodernistična psihoanalitičarka, ki je bila zelo pomembna tudi za sociologijo v 90-ih, in sicer je bila kritična do Lacana in je skušala svojo psihoanalitično teorijo razvijati bolj skozi Freuda, je vsen na takle način povzemala Lacanovo teorijo subjekta. Receno seveda zelo schematično. Po Lacanu jaz ne more obstajati zares. Točno zato, ker nastane v želji matere oziroma drugega in skozi njo. Želja drugega po Lacanu pomeni izgubo in permanentno odtujitev jaza. V Lacanovi teoriji obstajajo le drugi, nikoli jaz. Celo jaz je drugi samemu sebi. Ali pa takole na primer piše Michel Foucault. Posameznik s svojo identiteto in značilnostmi je produkt oblastnega odnosa, ki se vrši nad telesi, multiplicitetami, premiki, željami in silami. Posameznik torej ni vizavi oblasti. Menim, da je eden njenih osnovnih učinkov. Zdaj, če mi dovolite sam kratko digresijo, ta Foucaultov nazor, torej to njegovo metodološko-holistično pojmovanje subjekta kot izključno pasivnega produkta oblastnih odnosov, je najbolj jasen oziroma jasno v nadzorovanju in kaznovanju pa v prvem zvezku zgodovine seksualnosti. Tam Foucault razume subjekte res kot izključno krotka telesa, kot docile bodies, kot pač res neke čisto pasivne avtomatone, družbene avtomatone, ki nereflektirano podpirajo status quo. Zdaj, Foucault se je jasno, kot so nekateri moji kolegi omenili, ko sem o tem razlagal, Foucault se je jasno zavedel, da je to zelo problematično in je potem tudi v drugem pa tretjem zvezku zgodovine seksualnosti, ki sta bila objavljena posthumno 1984, mislim, da en teden po njegovi smrti, je pisal o subjektu na zelo drugačen način. Če je v nadzorovanju in kaznovanju po prvem zvezku zgodovine seksualnosti pač pisal o krotkih telesih, o subjektu kot pasivnem učinku oblastnih odnosov, začne v drugem in tretjem zvezku zgodovine seksualnosti pisati o subjektu kot o popolnoma, pravzaprav svobodnem, popolnoma svobodni entiteti, ki ima na voljo vsaj dva mehanizma. To sta zelo znana tehnologije sebstva in pa estetika eksistence, dva mehanizma, ki ima subjekt, kaj točno pomenite, zdaj ni važno, dva mehanizma, ki ima subjekt na voljo, da se kadarkoli redefinira, da kadarkoli
kadarkoli spremeni svoj položaj in samega sebe. Tukaj je bil Nietzsche zelo navdahnjen z, se prečujem, tukaj je bil Foucault zelo navdahnjen z Nietzschejem. Nietzsche je namreč na podoben način govoril o tej zmožnosti vsakokratne redefinicije subjekta, o subjektu kot radikalno svobodnem in podobno. No, ampak kar je ključno za moj argument tukaj, za to kratko digresijo, je, da če je Foucault determinist, če je metodološki holist v nadzorovanju in kaznovanju, pa v prvem zvezku zgodovine seksualnosti in vid, da je to problematično, potem v svojem poskusu iti onkraj determinizma zapada pač nasprotnemu polu, nasprotnemu ekstremu, ki je absolutni voluntarizem. To je, subjekt se je zmožen kadarkoli redefinirati. In jasno, kar se zgodi pri tem poskusu izmika metodološkemu holizmu ali pa kulturnemu determinizmu, je to, da Foucault kar naenkrat prizna, da subjekt obstaja, da obstaja stabilni jaz, ki je zmožen redefinicije prek tehnologij sebstva pa estetike eksistence. No, ampak gremo naprej z še par citati, da ponazorim poststrukturalistično in tudi v sociologiji prevladujočo teorijo subjekta. Takole pravi postkolonialni teoretik Dipesh Chakrabarty. Kulturna politika indijskega delavca iz tovarn Jutovine, ki je bil brez vsakršne buržoazne ideje enakosti posameznika, ga v nasprotju z zahodnim državljanom ni razcepila na njegov javni, na eni strani, in privatni, na drugi strani, torej javni in privatni jaz. Torej, ne moramo razlikovati, vsaj ko govorimo o indicih, ne moramo razlikovati o javnem in privatnem jazu. Če lahko govorimo o javnem in privatnem jazu, lahko govorimo o tem samo v primeru zahodnjakov, ki zaradi vpliva buržoazne ideje enakosti posameznika so zmožni narediti to razlikovanje med svojim jazom kot javnim, kot javno entiteto in svojim jazom kot privatno, intimno entiteto. Jasno, podobno piše tudi Althusser, o katerem smo povedali že dovolj na prejšnjem srečanju. Althusser pravi takole. Individuum je interpeliran v svoboden subjekt, da se lahko svobodno podredi ukazom subjekta z velikim S. Da lahko torej svobodno sprejme svojo podrejenost. Po Althusserju torej subjekt sicer je svoboden, ampak svoboden je samo v svoji absolutni podrejenosti subjektu z velikim S. Takole piše postmodernistična, zelo znana, postmodernistična feministka Judith Butler. Ni potrebno, da je nekdo za dejanjem, saj je ta nekdo spremenljivo izgrajen v dejanju in skozi njega. To je spet zelo podobno kot to, o čemer je pisal Nietzsche, ko je rekel, da za dejanjem ni nikogar, there is no doer behind the deed, in seveda tudi zelo podobno temu, o čemer piše Giddens, ko pravi, da agens ne obstaja razen v družbenih praksah in skozi družbene prakse. In še en zadnji citat, takole pravi še en zelo vpliven in zelo znan poststrukturalist Arturo Escobar. S teorijo poststrukturalizma smo se primorani odreči liberalni ideji subjekta kot samozamejenega, avtonomnega, racionalnega posameznika. Subjekt je proizveden v zgodovinskih diskurzah in praksah ter skozi njih. Ok, zdaj to, kot sem, mislim, da res na vseh treh srečenjih že dovoljkrat poudaril, ampak mislim, da mora biti dovolj poudarjeno, ker ne govori o tem dovolj sociologov, to je ta radikalen holistični nazor, ki subjektu odzame vsakršno moč, vsakršno avtonomijo. In zdaj jasno, bolj previdni sociologi, kot je Giddens, ki je tudi kritik strukturalizma in poststrukturalizma, se temu nazoru, temu radikalno, holističnemu nazoru, ki preveva vsaj poststrukturalizem, skušajo vsaj nominalno odreči. Stalno ponavljajo, da čeprav je res, da je s tem kartezijanskim, naivnim kartezijanskim avtonomnim subjektom konc in moramo, tako kot pravijo poststrukturalisti, na primer Foucault, sprejeti dejstvo, da je subjekt decentriran, da subjekt ni popolnoma racionalni posameznik, ki obvladuje vse svoje strasti in ne vem, ki ne poseduje območja nezavednega in podobno, pravi, to vse drži, ampak hkrati pa tudi pravi, da to vse ne pomeni, da subjekta praktično ni, da je, kot pravi Foucault, subjekt samo pasivni učinek oblastnega odnosa in da je subjekt popolnoma izgrajen skozi te oblastne odnose ali pa družbene, prevladajoče družbene norme. Skratka, Giddens se želi distancirati od takšnih teoretikov, kot so Foucault in Althusser, čeprav priznava, da gotovo ni vse, o čemer so pisali, problematično, ravno obratno.
No, ampak vseen, kot bi moral biti razvidno iz literature, ki sem vam jo dal za brat, celo obvezne, še toliko bolj pa neobvezne literature, mislim, da bi moral biti jasno, da tudi Giddensov subjekt ni velik več kot popolnoma družben produkt. Ne, kot smo zdaj že večkrat omenili, po Giddensu subjekt preprosto je to, kar postane ali pa nastane v družbenih praksah in skozi njih. In tudi sam izrecno priznava svoj dolg pri formulaciji teorije subjekta, svoj dolg Georgeu Herbertu Meadu, po katerem je subjekt zgolj jezikovni in kulturni produkt. Subjekt nastane po Meadu šele v procesu socializacije in skozi usvojitev jezika. No, ampak to je problematično iz več razlogov. In nekaj od teh razlogov smo navedli že na prejšnjem srečanju. Prvi problem je seveda, kako pojasniti postopek socializacije, če pa pred socializacijo ne obstaja subjekt, ali pa vsaj nekakšen jaz, ki bi se bil zmožen socializirati. Kako lahko to pojasnimo, vsaj ne, da bi zapadali krožnim argumentom? In Giddens na nek način vsaj implicitno priznava, da tega ne more pojasniti, zato on postulira, preprosto reče, ja, takoj, ko se otrok rodi, še ko ni socializiran in ko ni usvojil jezika, že poseduje ontološko zaupanje. Ne, neko naravno inklinacijo, zaradi katere se nagiba k temu, da se zapopada kot subjekt v procesu socializacije in procesu usvojitve jezika. Ampak problematično pri tem argumentu je seveda, da ne moramo kar tako malo postulirati, da obstaja ontološko zaupanje v predlingvističnih otrocih, ampak je treba narediti kakšen eksperiment glede tega ali pa podati prepričljive teoretske argumente, zakaj bi to tako bilo, medtem ko Giddens tega ne naredi. Preprosto zdi se, da poskuša on zagotoviti veljavnost te izjave z teoretskim fiatom, pač reče, tako je. Drug problem je, da ne moramo pojasniti, oziroma, da se moramo vprašati, kako lahko subjekt, in o tem smo že govorili na prejšnjem srečanju, kako lahko subjekt vznikne skozi igro, kjer se nauči prevzemati družbene vloge, če pa je predpogoj za igranje iger, teh otroških iger, že obstoječi subjekt, ki je zmožen prevzemati različne vloge. Nekdo, ki ni subjekt, nekdo, ki ni jaz, se ne more igrati iger, če pa mora že biti sposoben biti za te igre. Torej, ne more postati subjekt šele v igrah, mora postati subjekt že pred njimi. Podoben problem preveva Altiserjevo teorijo ideologije, kjer je enako, subjekt je že kar vnaprej zmožen prepoznati interpelacijo, še preden postane subjekt skozi interpelacijo. Tukaj imamo paradoks ali pa vsaj krožen argument. Tretji problem je, da če je subjekt res popolnoma družbeno odvisen, kot pravi Giddens, kako potem razloži dejstvo, da so se ljudje zmožni upirati vsem, ne samo prevladujočim, tako kot je to, ko smo Altiserja napadali, omenili, ne samo prevladujočim normam ali pa prevladujočim pričakovanjem drugih, ampak vsem pričakovanjem družbe, vsem pričakovanjem pomembnih drugih, vsem družbenim normam. Marsikdaj se ljudje upirajo vsem obstoječim družbenim normam. To se seveda ne dogaja vedno, ampak se pa dogaja in jaz bi rekel, da je dosti pomembno, ko se dogaja. In Giddensova strukturacijska teorija nam ne omogoča razmišljati o teh pojavih. Ok, četrti problem. Kdo ali kaj nosi družbene identitete kot maske? Kdo je ta Goffmanov subjekt, ki nosi družbene maske in jih stalno menja? Ne? Če mora nekdo nositi družbene ali pa diskurzivne maske, torej če stalno menjamo svojo družbeno identiteto glede na primerne družbene okoliščine, pol more biti nekdo ta entiteta, ki menja, ki si nadeva družbene maske. Mora obstati nek stabilni jaz, nek preddružbeni del subjekta, ki nase prevzema družbene vloge. Zdaj, Giddens in podobno tudi Lukman in Berger, njegova predhodnika, če lahko tako rečem, se zaveda vseh teh problemov, ni naiven, zato poudarjam, da je njegov subjekt od poststrukturalističnega subjekta drugačen v enem ključnem pomenu. In to je v tem, da ima zmožnost refleksije. Refleksija ne bi bila po Giddensu tist mehanizem, ki je na voljo subjektu, da se distancira od družbe, da se abstrahira od družbe, katere produkt je, in da razmišlja o njej vsaj na relativno avtonomen način, torej kot nekdo, ki ni popolnoma upleten v primež družbe. Ampak problem je, da se Giddens še vedno, kljub tej kvalifikaciji, ne želi odreči
popolni družbeni izgrajenosti subjekta, on zanika kakršnokoli idejo človeške narave ali pa idejo preddružbenega dela subjekta, občutka jaza kot produkta predlingvističnih interakcij organizma s svojim okoljem, zato refleksivnost spet opiše kot popolnoma družbeni pojav. Pravi, da je refleksivnost lastnost diskurzivne, ne praktične zavesti. Takole piše sam v, mislim, da v osrednjih problemih. Kasnejšo letnico imam, zato je to prevod novih pravil. Takole piše v novih pravilih. Refleksivnost kot distinktivna lastnost človeške vrste je intimno in v celoti odvisna od družbene narave jezika. Konc citata. Skratka, to pomeni, da je Giddensova refleksivnost refleksivnost, ki je spet popolnoma družbeno upletena, kar jasno pomeni, kot sem že večkrat ponovil, da ne more biti izvor zmožnosti ali pa izvor interesa, izvor motiva, ne more biti sredstvo agensa, s katerim bi se agens uprl tistemu, kar nam usiljuje družba. Če tudi zdaj družbo v nasprotju s poststrukturalisti res razumemo kot mnoštvo različnih, ne samo prevladojočih praks, pravil, norm in diskurzov. Ok, zdaj, zakaj je refleksivnost po Giddensu nujno družbeno določena? Zakaj ne more Giddens reči, ok, refleksivnost v veliki meri je res lastnost, diskurzivne lastnost, diskurzivne zavesti, ampak vsaj delno pa refleksivnost izhaja tudi iz nečesa, kar ni absolutno diskurzivno ali pa družbeno. Giddens to pravi zato, ker trdi, da so vse naše misli, vse naše izkušnje, vsi naši občutki izraženi oziroma, da jih lahko izražamo zgolj prek jezika. In jezik, s tem se moramo strinjati vsi, je pa sam seveda družbeni pojav, torej neprivatni pojav par excellence. Zato, Giddens pravi, refleksivnost ne more biti privatna. Tako kot ne more biti jezik, ki je medij refleksivnosti privaten, tudi ne more biti refleksivnost privatna. Vso svojo vsebino more vzemati iz družbe, tako kot seveda jo more tudi jezik. In jasno, znano bo, tistim, ki ste mogoče to že kdaj študirali, jasno vam bo, da si ta nazor Giddens posoja od poznega Wittgensteina, po katerem zaradi neobstoja, ali pa nemožnosti obstoja privatnega jezika, tudi privatna pravila ne morejo obstajati. In jasno, če to drži, potem refleksivnost ne more biti podlaga, kot trdim jaz, podlaga ali pa surovina, s katero bi se agensi zoprstavljali družbenim normam, družbenim pravilom, družbenim praksam. Sama, torej refleksivnost je namreč upletena v ta ista, v te iste norme, pravila in prakse. No, ampak jaz mislim, da je razrešitev te dileme dokaj enostavna, dokaj banalna. Namreč, čeprav drži, absolutno drži, da je jezik izključno družbeni pojav. Privatni jezik ne more obstajati. Ampak iz tega ne sledi, da more biti takšen izključno družbeni pojav, torej takšen neprivatni pojav, tudi ideje ali pa mogoče še bolj izkušnje pa občutki, ki jih jezik seveda potem izraža oziroma za katere potem poskušamo uporabljati jezik, da bi jih izražali, da bi jih skomunicirali drugim ljudem. Meni se zdi pa vsem razumno dopustiti možnost predlingvističnih ali pa praktičnih, če hočete, fizioloških, mogoče celo, interakcij posameznika z njegovim, tako naravnim kot njegovim družbenim okoljem. Skratka, dopustiti možnost interakcij, ki nimajo nad skupnega z družbo in ki bi lahko bila izvor privatnih, torej nedružbenih občutij in izkušenj, ki bi nadalje tvorila podlago za vznik privatnih, torej nedružbenih pravil. Če se spomnite na prejšnji primer sprehoda, pač popolnoma možno je reči, da imamo nekateri željo vsake tok po sprehajanju, ne zaradi tega, ker smo si to idejo sposodili od družbe, ne zaradi tega, ker nas fitness advokati skušajo spraviti, da bi se več premikali, ampak zaradi tega, ker pač čutimo neko potrebo, ki je tudi mogoče ne moremo opisati, da se gremo sprehajati in da na tem sprehodu razmišljamo in da smo sami s seboj. Skratka, težko je reči, da nas večina, mogoče celo, hodi na sprehode, zato ker smo se sklicujemo na neka družbena pravila. Mislim, da je dost razumno reči, da imamo, da vsi tkemo nekakšna implicitna privatna pravila, zaradi katerih marsikaj v svojem življenju delamo. Skratka, in s tem zaključim prvi del in v drugem bom veliko krajši. Če se hočemo izogniti holistični evakuaciji ali pa absolutnem izgonu subjekta,
Če se hočemo izogniti redukciji subjekta na nosilca družbenih norm in pričakovanj, tako kot to domnevno želi storiti Giddens, potem moramo iti pravzaprav še dlje od Giddensa. Namreč priznati moramo, da agens obstaja, ni zgolj prisoten v družbenih praksah, ampak obstaja neodvisno od njih in da obstaja kot vzročno učinkujoči pojav. Torej, kot nekaj, kar ima vsaj relativno avtonomijo od okolja, v katerem se nahaja. Agensa ne moramo zreducirati na družbene prakse in na družbeno refleksivnost. Agens more biti sestavljen iz več slojev. Jaz mislim, da vsaj iz zelo schematično rečeno, vsaj iz slojev jaza, privatne identitete pa družbene identitete. Pričemer nobene od teh treh identitet ne smemo, oziroma nobenega od teh treh slojev ne smemo zreducirati na kateregakoli druzga. To pomeni efektivno, da je agens tako družbeno kot naravno bitje. Ni niti samo družbeno, niti samo naravno bitje, ampak je oboje hkrati in naenkrat. To je prvi poskus iti onkraj Giddensove strukturacijske teorije in zanimivo, če berete pariške rokopise ali pa nemško ideologijo od Marksa in tudi Engelsa, vsaj v primeru nemške ideologije, boste videli zelo podobno teorijo subjekta, čeprav na veliko bolj primitiven način, skicirano tudi tam. Torej, teorijo subjekta, ki pravi, da je subjekt ali pa agens tako naravno kot družbeno bitje, ne samo naravno ali pa samo družbeno bitje. Ok, z drugimi besedami in res da zaključimo, mislim, da moramo formulirati teorijo subjekta, če hočemo iti onkraj Giddensa, onkraj holizma in onkraj individualizma, moramo formulirati teorijo subjekta, ki razlikuje med naslednjimi tremi sloji. Prvič, moramo imeti občutek jaza. Ali pa to, če mora velikrat psihologi pravijo samozavedanje, self-consciousness. Občutek jaza, temu bom velikrat rekel tudi samo jaz, ki vznikne skozi predlingvistično, praktično interakcijo človeškega organizma s svojim okoljem. Torej, občutek jaza, ki je zmožen razlikovati med subjektom in objektom in ki razume osnovne principe logike, naprimer princip neprotislovja pa identitete, in ki zato ne rabi vtisa oziroma ne rabi procesa socializacije, procesa usvajanja jezika in podobno. To se dogaja, ta občutek jaza se začne razvijati že pri predlingvističnih otrocih. Preprosto to efektivno pomeni, da moramo za razliko od Giddensa, ki pravi, da sta socializacija in usvojitev jezika predpogoj za nastanek subjekta, reči obratno. Ne samo, da socializacija in usvojitev jezika nista predpogoj za nastanek subjekta je predpogoj za socializacijo in usvojitev jezika. Jaz si težko predstavljam, kako bi lahko nekdo se bil zmožen prepoznati v pričakovanjih pomembnih drugih, kar se dogaja v socializaciji, ali pa kako bi lahko bil zmožen nekdo uporabljati sintaktična pravila jezika, če ne bi znal, vsaj implicitno, razlikovati med objektom in subjektom. Ampak zdaj, če ta nekdo zna razlikovati med objektom in subjektom, potem je že nekakšna oblika jaza to. To je že neke vrste, nek delen subjekt. In jaz mislim torej, da je ravno obratno, da je ta subjekt, ta občutek jaza predpogoj za uspešen začetek socializacije, za uspešno usvojitev jezika. In če koga več o tem zanima, mislim, da je smiselno iti brati eksperimente, ki jih je Jean Piaget delil z predlingvističnimi otroci. Ok, drugi sloj, ki mislim, da ga moramo priznati, je sloj privatne identitete ali pa tega, čemu psihologi običajno rečejo individualna psihologija. Ta sloj vznikne skozi usvojitev jezika in socializacijo, torej to ni več produkt predlingvističnih interakcij organizma s svojim okoljem, ampak vznikne skozi usvojitev jezika in socializacijo, hkrati pa vseeno ni popolnoma družbeno izgrajen. Privatna identiteta, z drugimi besedami, je relativno stabilna in je skovana na stičišču med na eni strani tem naturalističnim občutkom jaza, o katerem sem lihkar govoril, in pa na drugi strani družbeno identiteto, o kateri to govorijo Goffman, Mead, Giddens in poststrukturalisti. No in tretji sloj je ta družbena identiteta. Torej, tisti sloj subjekta, ki je popolnoma diskurzivno, popolnoma jezikovno, popolnoma družbeno določen in popolnoma družbeno odvisen. To so te Goffmanove maske, institucionalne vloge, ki jih prevzemamo v različnih situacijah. Ok,
Zdaj pa res govorim sam še 5-10 minut, potem gremo pa k vprašanjem in komentarjem. Samo še rad bi nakazal, kako iti onkraj Giddensovega pojmovanja nezadovoljivega, po mojem mnenju, družbenih struktur. Zdaj smo subjekta smo zdaj obdelali in zdaj gremo k strukturam. Da gremo onkraj Giddensovega pojmovanja strukture, ki, za katerega jaz pravim, da naenkrat zapada tako holizmu kot individualizmu, torej bi lahko rekel, da je hkrati preveč in premalo, moramo najprej strukture definirati kot družbene odnose med družbenimi položaji. To so odnosi, v katere so vpeti agensi in pa položaji, ki jih agensi zasedajo. Če dam samo en primer, odnos med kapitalistom in delavcem je en tak odnos, torej kapitalist ne more obstajati, če ne obstaja delavc in delavc ne more obstajati, če ne obstaja kapitalist in pa družbeni položaj izkoriščevalca in izkoriščanga je tudi en tak družbeni položaj. Namreč drug drugega implicirata, sta vzajemno konstitutivna. To je materialistično ali pa objektivno, realistično pojmovanje družbenih struktur. Strukture niso samo, kot bi drugač želel Giddens, pravila ali pa ideje, ki jih imajo ljudje v glavi. Strukture obstajajo in imajo vzročen učink na naše delovanje, na našo zavest, neodvisno od tega, a se jih zavedamo, a o njih razmišljamo. Kot sem omenil na začetku, revni so revni in delavci so delavci, neodvisno od tega, a sami vedno vejo, da so revni in da so delavci. In hkrati, kar je tudi zelo pomembno, revni bojo običajno ostali revni in delavci bojo običajno ostali delavci, tudi če ne želijo sodelovati v skladu s pravili revnega ali delavca. Tudi če se zavestno odrečejo tem pravilom, bojo velikokrat ugotovili, da nimajo nič drugega narediti, kot to, da se ravnajo v skladu s pravili biti delavec. Eno od takšnih pravil, ki ga Giddens omenja, je, da mora iti vsake tok delavc na trg delovne sile iskati novo službo. To pravilo je težko prekršiti, zaradi tega, ker če ga prekršimo, običajno umremo, ker stradamo. In to se mi zdi prva ključna razlika med materialističnim ali pa, če hočete, celo marksovskim. Marx, na primer, v Grundrisse piše, da je družba oziroma družbena struktura vsota družbenih odnosov, vsota družbenih razmerij, da moramo družbeno strukturo razumeti kot družbene odnose, ne kot pravila in surovine. Skratka, to je prva ključna razlika med materialističnim pojmovanjem strukture, pa Giddensovim bolj kulturalističnim pojmovanjem strukture, po katerem je ta zgolj neka spominska sled v glavah agensov. Druga in povezana razlika je pa, da bomo mi za razliko od Giddensa, na primer, ko bomo govorili na osmem srečanju o marksovski teoriji razreda, rekli, da strukture niso ustvarjene vsakič znova v družbenih praksah in skozi njih, torej ne bomo govorili o sočasnem in to je res ključno za nekatere politične implikacije, do katerih bomo prišli, ko bomo govorili o teoriji razreda, ne bomo govorili o sočasnem pogojevanju strukture in delovanja, ampak bomo poudarjali, da se struktura in delovanje, struktura in človek, struktura in agens pogojujeta skozi čas. Torej, da se pogojujeta skozi čas, ne naenkrat v družbenih praksah. Z drugimi besedami, to naše materialistično pojmovanje nastanka in vzročenega vpliva struktur je takšnole. Strukture so jasno zgolj produkt človeškega delovanja. Strukture niso neki, kar bi bilo zunanje, popolnoma zunanje človeškemu delovanju, ker to povzroči greh reifikacije. To je tisto, o čemer smo govorili, ko smo obravnavali metodološki holizem. Ampak vse moramo biti pa previdnejši, ko govorimo o strukturah kot o produktu človeškega delovanja. Drugač, če ne bi bili previdnejši, bi zapadali jasno v individualistično past, o kateri sem to govoril na prejšnjih dveh srečanjih. Namreč, reči moramo, da so sedanje strukture, in tukaj je ključna vloga časa, sedanje strukture so res samo produkt preteklega delovanja človeških agensov, torej agensov, ki so danes že dolgo mrtvi. To pomeni, da so strukture danes relativno avtonomne od sedanjega delovanja danes živečih agensov. Torej, niso avtonomne od tistih agensov, ki so jih v preteklosti ustvarili, oni so jih pač ustvarili, ampak
tukaj imajo individualisti čist prav, ampak so pa relativno avtonomne od danes živečih agencov, od agencov, ki so se rodili v njih in so, preden so začeli izvajati svoje delovanje, bili zamejeni pri svojem delovanju z temi strukturami, ki so obstajale že vnaprej. Če dam spet primer, kapitalistični razredni odnosi so jasno struktura, ki je neposredni produkt delovanja ljudi, ki so živeli v recimo 16. stoletju v Angliji. Ljudje pa, ki so se pa potem v naslednjih stoletjih rodili v Angliji, s svojim delovanjem niso imeli nič pri ustvarjanju te strukture. Oni, te novi ljudje, so se rodili vanjo kot že v nekaj vnaprej obstoječega. Ta struktura je, kot sem malo prej rekel, vnaprej zamejevala in omogočila njihovo delovanje. Je delala eno delovanje bolj verjetno kot drugo. Skratka, je vzročno je vplivala na nje kot nekaj vsaj relativno zunanjega. Ni bila zgolj produkt njihovega delovanja, kot bi rekel metodološki individualisti. Zdaj pa, kar je pomembno, je pa to, da kar so ti novorojeni agenci, ti agenci, ki so se rodili v že izdelano razredno strukturo Anglije iz 16. stoletja, kar so pa lahko storili, je pa dvoje. Prvič, lahko so s svojim sedanjim delovanjem spremenili to že obstoječo vnaprej dano strukturo, ali so jo pa obnovili. In te dve možnosti, spreminjanje ali pa obnavljanje že obstoječih struktur s sedanjim delovanjem, bo izjemno pomembno, ko bomo obravnavali razredno teorijo, marksovsko razredno teorijo in ko bomo razmišljali o tem, kako lahko v današnji družbi delamo spremembe. Kako lahko spreminjamo te na videz vse mogočne strukture, ki nas obdajajo. Ena od takšnih vse mogočnih struktur je gotovo struktura kapitalističnega produkcijskega načina in njegovi produkti, kot so trg, delovne sile, brezposelnost in podobno. Skratka, mi bomo razumeli odnos med strukturo in agencom kot odnos medsebojnega pogojevanja skozi čas, ne kot odnos medsebojnega pogojevanja v istem času, kot bi hotel Giddens. V nekem časovnem obdobju strukture že obstajajo, ker so jih naredili nekoč živeči, danes mrtvi agenci, in vanje se rojevajo novi agenci. Ti novi agenci pa seveda trčijo ob strukture, ki jih niso sami proizvedeli, kot ob nekakšno zunanjo silo. Te strukture vzročno vplivajo na njihovo delovanje. No in ključno pri tem je, če se samo še enkrat ponovim, da ti novi agenci niso zgolj pasivni produkti struktur, v katere so se rodili, kot bi rekel holisti, ti novi agenci lahko s svojim sedanjim delovanjem vselej spremenijo strukturo ali jo pa seveda obnovijo in nadaljujejo njeno življenje. No in evo, za konec preberem sam še tist Marksov citat, ki sem ga iz 18. Brumerja Ludvika Bonaparta, ki sem ga že na uvodnem srečanju v nekoliko skrajšeni obliki, zdaj ga bom pa v celotni, da boste videli analogijo med njegovimi zapisi o človeškem delovanju, o odnosu med človeškim delovanjem in strukturo in tem nazorom, metodološkim nazorom, ki ga mi razvijamo oziroma ki bo naše implicitno vodilo pri naslednjih bolj vsebinskih, bolj teoretskih razpravah. Takole pravi Marx v 18. Brumeru. Ljudje delajo svojo lastno zgodovino, toda ne delajo je, kakor bi se njim zljubilo. Ne delajo je v okoliščinah, ki so si jih sami izbrali, temveč v okoliščinah, na kakršne so neposredno zadeli, kakršne so bile dane in ustvarjene s tradicijo. Tradicija vseh mrtvih generacij leži kakor mora na možganjih živih ljudi. Ok, s tem bi jaz torej zaključil. Poskusil sem se omejiti na 40 minut, ni mi čisto uspel, ampak imamo pa vseeno še vsaj pol ure za razpravo, tako da prosim, zdaj, če dvignete roke in vprašate, ali kaj z ozirom na to, kar sem njih kar povedal, kaj, kar vas je zmotil, kaj, glede česar sem bil nerazumljiv, kaj, kar vas je zmotil ali pa, kar je spodbudil zanimanje v vas, ko ste brali literaturo, tako obvezno kot neobvezno, ni važno, ali pa, če imate kakšna vprašanja, bolj tehnična vprašanja, glede prihodnih srečanj, kaj bomo na njih delali, lahko že vnaprej rečem, da ne bomo nič več metodologije obravnavali, vsaj ne izrecno, ali pa pač bolj ali manj karkoli drugega, kar je vsaj posredno povezan s tem seminarjem. Torej.
Ok, lahko gremo pa tudi dan, mislim, sej, men to čist paše. Po pa naslednjič, če res ni nobenega vprašanja, če ni nobenega komentarja, naslednjič začnemo z resnimi, vsebinskimi, bolj zanimivimi, empiričnimi razpravami o tem, kako ustrezna ali pa neustrezna sociološka paradigma je marksizem in kaj imajo o marksizmu poreči njegovi raznovrstni kritiki. Hvala. Hvala, ampak za tiste, ki ste danes prvi, smo rekli, da se ne ploska. Tako da. Hvala vsem.